Sup. Psu. Ne? Ty máš na byl televize. Leď, kde nás začet? Padejmo, ne? Já. Pojďme nás pak končala. Terapie je byla zlo odlična. Pacient komi prežil. Ne, lejte, če v bistvu priporočam tak, da sam DM-ite ga na Instagram, ne? Pravno imate njegov Instagram. Če rabite kaj, super je. Še kaj povedala? Ti lahko nekaj pokažem? Še za en kozarc. Pa bo hladno? Ne? Še malo na delu. Pa daj me, mama. Ta je vroča voda, zdaj da se... Ja, mi imamo tlele zdaj za pomivati posode, ker urejamo kuhno. Kuhno urejamo že 2 meseca. Pol leta. Ok, sem prišel domov, nekaj pojez, zdaj grem pa na trening. Velik mi je napisal, da bi naredil en workout trening, v bistvu kakve vaje delam za moč pa to. To je do danes, bo verjetno tak video. Gremo telovaditi. Jaz sem prišel zdaj v telovadnici. Nekdaj ste na zadnje videli moj trening, pač gimnastiko. Na tem kanalu sploh ne vem, če sem kdaj snemil. Ampak zdaj boste videli, do 12 sem delal, sem šel domov jest, zdaj grem na trening, do... Ani 20 do 3. Pol grem spet delat pred Lidl, do 7, pol grem pa spet na trening. Od 7 naprej, za kako uro pa pol še. Ok, kar začnemo. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Nisem mogel do konca snemat, ampak zdaj grem delat, končal sem enih 20 do, uredi se do, zdaj grem tako delat. Pa grem pa še na trening uškat.
Kamera mi je trgla in nisem s telefonom snemal, zato kar muziko poslušam skozi in... Ja. Sem bil dopoldne tlale. Me je zjeblo za popizit, zato sem se zdaj opremil in me ne zjebe. Tako da ja, še ne troje rokavice imam, tako da bo šlo pa čaj, sem si skuhal, kaj češ lepšega. Tako lepo. To je telefonsko, znam pa že na pamet. Vse dobro, sem ko ne je bilo tukaj mrzlo. Zdaj upam, da mi bo telefon zdržal, ker sem kabel pozabil doma, oziroma pri Nini. Evo ga. Sem še 15 minut. Zložil. Zdaj. Oh my god. To pa je. Ha? Ok. Gremo zdaj delat. V bistvu nimam več časa, tako da grem jaz, tako da zdaj ne bom snemal. Naredil bom pa malo kardija, pa za kondicijo bom malo naredil naš druga, ker sem že prej dosti zvaj za moč naredil. Pol, ko mi je kamera crkala. Pa malo sem še urodje šel pol. Treningom sem končal, zdaj grem k Nini. V bistvu je to za ta video. Upam, da je bil všeč, bil je malo krajši. Ampak, tak, vlog. Kaj češ? Tako da, tukaj je današnji šara. Pozabite se naročiti, pa lajkaj tega videa, pa pod komentar napisati. Neč ne treba napisati. Moja socialna omrežja so tukaj le. Se vidimo v naslednjem. Peace. Suffocating, I'm waiting and always